fino o tem odločali. Nikako ne. Jaz mislim, da tisti ljudje, ki so prišli danes na referendum, so izkoristili svojo demokratično državljansko pravico, da povedo svoje mnenje. In za mene je to znamenje, da vendarle imamo poleg tistih 46 tisoč, ki so že podprli pobudo za referendum, še nekajkrat 10 tisoč toliko ljudi, ki razmišljajo o tako imenovanem udbovskem gradivu. Treba je pa povedati, da je ljudi še vedno strah. Pri svojem vsakodnevnem delu se srečujem s tem strahom in vem, da je temu tako. Bila sem res aktivna, ker si želim, da bi bili ti udbovski arhivi odprti in prav kmalu bom imela priložnost v praksi preizkusiti, če ministrove besede o največji odprtosti arhivov držijo in če temu ne bo tako, bom kot predsednica arhivske komisije razmislila o svojih nadaljnjih dejanjih. Kaj konkretno bo po vašem mnenju kot predsednica arhivske komisije zdaj drugače? No, konkretno menim, da bo ta novela otežila dostop do gradiva in da se bo to pokazalo že zelo kmalu. Kako? Tako, da bo seveda dostop do tega gradiva in ne samo do udbovskega gradiva dosti daljši, dosti bolj zapleten. Kako bo to anonimizacija, tako imenovane, izgledala v praksi, to se bo tudi zelo kmalu pokazalo. Zato še enkrat pravim, razmislila bom o svojih nadaljnjih postopkih.